Tisan, day, Mosh! Mosh, day! Dobro jutro. Ura je približno 4 zjutraj. In danes je dan, ko se odpravljamo na prvo tekmo te sezone. Malo vam bom pokazal, kako se skupaj izgleda, kako pridemo gor, kako se odrevamo, kako tekmujemo. Pa da vam vidite, ne, kako sploh poteka. Kratek postanek v Augsburgu. Vdajmemo zakon, 5 ur, pa smo gor. Po 900 km smo le prišli. Če kjer ga zanima, kje je to, greš do konca sveta, pa še dva križiš še navrej. Garantiram, da boš najdel. Spravo, danes naredimo par poskušanj. Jutro pa zares. Zdaj, smo vsi sit, pa smo tukaj, pa lahko razložim, za kva se sploh gre tle. Tekmovalec za FCC, ta prvi rab popolno zaščitno opremo. Spravo, škorne, hlače, jakno, čelado, rokavice, pa dihalen aparat. Drugo, kar moramo vedeti, je pa to, kako se sploh to dela. Tekmovanje je sestavljeno iz večjih disciplin, pa gremo kar po vrst. Prva disciplina. Na štartu je postavljen paket, ki tehta 20 kg in ta paket mora tekmovalec nesti iz dna stolpa na vrh stolpa, se pravi, po tretje nastropje je 12 metrov visok. Ko pride tekmovalec na stolp gor, ga gor čaka štrik. Na temu štriku je obešena 20 kg otež, ki jo isto mora povleči na vrh stolpa. In na to se začne tekmovalec spuščati stolpa. Ko gre dol iz stolpa, mora tekmovalec stopati čist na vsako stopnico. Ko pride tekmovalec na dno, ga čaka še četrta disciplina. Tam je postavljena klada in jo mora s kladivom zbiti nazaj. Ko zbije klado, gre tekmovalec cik-cak. Slalom in ko pride do konca slaloma, ga čaka cev. Cev povleče in zbije tarčo. Ko zbije tarčo, pusti cev tam, kad je, gre do lutke, odzigne lutko in jo povleče nazaj. To vse skupaj najboljši naredijo tudi tam, v minuti 20. Zdaj, ko vemo, kako tekmovati, gremo sam še spati, pa jutri na tekmo. Dobro jutro. Dan številka 2. Danes je v planu individualna tekma. Prvo malo pojemo, malo se pretegnemo, malo pogledamo, pa smo pa že mi na vrsti. Individualni del smo zaključili. Čas 1:44. Zadovoljen. Zdaj pa žurka. Jutri pa tandemi. Dobro jutro. Dan številka 3. Smo tam, ker je drž, ampak čakajo nas tandemi, pravijo, da se bo umirili, pa bomo videli. Bomo že nekako.
Mi smo zaključali, tandem se je malo po nesreče, smo malo ležali po tleh. Ampak, ni problema. Cajt, soliden, 1.23. Zdaj smo se slušitali, napakiramo, kričemo dam, pa se vidimo. A ja, pa še ena pomembna novica. Zapiš si datum 20. do 22. september. Za kva? Takrat se bo odvijal Evropsko prvenstvo v FCC-ju na Bledu. To, kde, če te sej malo zanima, če te sej malo mika, prijav se. Prijave so že odprte, bom dal link od spod. To, kde, poglej si, prijav se, če te sej malo zanima, pa lepo se maj. Ajde, čau.